Danes v Pomurskem dnevniku. Podražitve cen energentov. Zmanjkalo dizelskega goriva. Participativni proračun. Maske niso več obvezne. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Po pričakovanju so se cene pogonskih goriv danes občutno zvišale. Zunaj avtocest je liter bencina dražji za 10, liter dizla pa za 20 centov. Naraščanje cen bencina in dizla sicer ni nekaj novega, saj te naraščajo že nekaj tednov. Tako so vozniki včeraj množično obiskovali bencinske servise in točili gorivo, tako v avtomobile kot v velike kanistre. To, kar sem slišala, ko bo jutri podražitev. Tako da. Jutri dražji benzin. Pa sem imel pač tak zdaj, gledaj, ko je prazen tank, tako da sem ga napunil. Te podražitve pa ne bodo vplivale le na voznike osebnih vozil, temveč tudi na lastnike traktorjev in kmetijske mehanizacije. Podražitev je problematična iz večjih strani. Ne. Prvo pač kmet mora dati več za gorivo, se pravi, potem mora imeti vložek na hektar večji. Ne, če vemo, da približno na hektar porabimo 200 litrov goriva, če se bo recimo podražilo še za kakih 20 centov, to vemo, da je to potem to na hektar približno 40 evrov več. Na koncu se bo pa to odražalo v se pravi, v dražji lastni cene naših pridelkov, se pravi koruze in pšenice in potem tudi ostalih. In nažalost, najverjetneje bo to na koncu tudi prispevalo to, da bo na koncu vse skupaj tudi dražja hrana in na koncu bo to občutil tudi potrošnik. Kmet v večji traktor natoči okrog 400 litrov goriva, kar je še do včeraj pomenilo okrog 650 evrov. Vsi traktori so napolnjeni, tudi kombajni imamo napolnjene tanke, imamo pa en rezervar, približno 2500 litrov, ki ga imamo tudi napolnjenega. Več pa nažalost nimamo, ker nimamo niti rezervarjev, niti nimamo možnosti. Tako bodo imeli z obdelovanjem njiv in pridelavo hrane več stroškov, kar se bo zagotovo poznalo tudi pri cenah na trgovskih policah. Lahko povem, da trenutno so cene izjemno visoke, se pravi, če bi prodajali v mesecu marcu pšenico in koruzo se gibljata okrog 350 do 400 evrov za tono. Sicer so državne rezerve v skladiščih po Sloveniji še vedno polne, vseeno pa vsi pričakujejo ukrepanje države. Pomislim, ko bo skrajni čas. Drugače bodo ljudje malo prestrašeni, ko bodo cene šle v nedogled. Ne vem. Pričakujemo, da bo država ukrepala, da bo mogoče zmanjšalo trošarino, vendar vemo, da je tudi tukaj država omejena. Kljub podražitvam in negotovi situaciji na svetovnih trgih, pa ponudniki kot so Petrol in OMV zagotavljajo nemoteno oskrbo s pogonskimi gorivi, saj se doslej pri dobavi teh ni nič bistveno spremenilo. Cene surove nafte so v preteklih dneh na azijskem trgu poskočile na najvišjo raven po letu 2008. Kot je bilo napovedano, smo občutne podražitve na bencinskih servisih zaznali danes. Tako cene 95-oktanskega bencina kot dizla so s tem dosegle nove rekordne vrednosti. Ko je cene pogonskih goriv regulirala vlada, je bila najvišja cena dizla oktobra leta 2018. Najbolj prodajani 95-oktanski bencin pa je bil v času regulacije rekorden septembra leta 2012. Novica o podražitvi pogonskih goriv pa je včeraj poskrbela za kaos na marsikaterem bencinskem servisu. Številni so poročali o veliki gneči, ponekod pa je dizelskega goriva začasno tudi zmanjkalo. V sedanjih razmerah sicer vlada in naftni trgovci zagotavljajo, da so dobave in zaloge naftnih derivatov zadostne, ter da bo oskrba tudi v prihodnih dneh nemotena. Vlada pa je v sklopu paketa ukrepov za blažitev posledic rasti cen energentov za prebivalstvo, gospodarstvo in kmetijstvo začasno znižala tudi trošarine na elektriko in pogonska goriva. Mestna občina Murska Sobota je pozvala občane in občanke mestne občine, da predlagajo projekte, ki bodo ustvarili dvig kakovosti bivanja v lokalnem okolju. Že pred časom so razkrili izbor predlogov, ki so prispeli na občino v sklopu participativnega proračuna. Kaj več o tem pa nam bo danes povedal naš gost v studiju, višji svetovalec za javne finance v mestni občini Murska Sobota, magister Robert Bencik. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, za začetek povejva, kaj sploh je participativni proračun in kaj je razlog, da ste se zanj odločili? Participativni proračun pomeni neposredno sodelovanje občanov in občank pri odločanju o delni porabi javnih oziroma proračunskih sredstev. Pomen participativnega proračuna vidim tudi v tem,
ker ga je vsaj enkrat v svoj proračun uvrstilo že več kot 3000 mest v Evropi. Kakšni so potem bili tisti predlogi, ki so prispeli do vas in kateri so bili izbrani? Prispelo je 20 predlogov. En predlog je bil poslan po roku, en predlog pa je bil poslan dvakrat. Tako da je komisija vsebinsko odločala o 18 predlogih. Izbranih je bilo 6 predlogov, ki so izpolnjevali razpisane kriterije. Nekako pa je potem izbor teh predlogov za vas predstavljal tudi dodatno delo. Bi se mogoče na mestni občini želeli, da bi imeli več časa za zbiranje in pa potem ovrednotenje teh predlogov? Sigurno bi si želeli več časa. Bili smo po eni strani presenečeni, ker smo prejeli v tako kratkem času 20 predlogov. V bodoče upamo, da bo teh predlogov še več. In da bomo tudi nadaljevali z participativnim proračunom. Bi mogoče katerega izmed izbranih projektov posebej izpostavili? Zdaj, vsi projekti so pomembni. Tako da ne bi izpostavljal posamezen projekt. Izbranih je bilo 6 projektov, ki so bili neposredno uvrščeni v proračun. Zato, ker vrednost vseh 6 projektov ni presegala zneska, ki smo ga namenili v proračunu 2022 in v vrednosti 100.000 evrov. Se potem lahko mestni občini obeta kakšna izvedba participativnega proračuna tudi v prihodnje? Boste na tem delali še naprej? Želim si, da bi s tem nadaljevali. Gospod Bencik, najlepša hvala za vse povedano. Hvala tudi vam. Ob izboljšanju epidemioloških razmer je vlada skladno s stališčem svetovalne skupine za COVID-19 pri Ministrstvu za zdravje odločila, da zaščitne maske za učence, dijake, študente in učitelje od včeraj niso več obvezne. Že predtem je vlada z 21. februarjem odpravila tudi obvezno samotestiranje v šolah. Ob tem nas je zanimalo, kako so se na to odzvali otroci in zaposleni v vzgoji in izobraževanju. Otroci so bili veseli. Veseli smo bili tudi mi, učitelji oziroma ostali zaposleni, tudi tehnično osebje. Je pa res, da še nekateri otroci, kot tudi nekateri zaposleni, še vedno uporabljajo te zaščitne maske z svojega individualnega stališča. Otroci so bili sicer skozi te 2 leti zaradi različnih omejitev precej prikrajšani. Je bilo, sigurno. Socialnega vidika sigurno, oziroma socializacijskega vidika sigurno, kakor tudi same izmenjave snovi. Res je, da smo delali nadaljavo preko vseh teh spletnih učilnic, preko videokonferenc, preko dela, ki so bile dane za celotne tedne ali pa za sprotne ure, ki so se izvajale, sprotno preverjanje znanja in tako naprej, vendar mislim, da je to kar velik manjko na tem področju. Zato so morali v tem času precej prilagajati pouk. Mi smo skušali prilagoditi oziroma prilagajamo tudi to samo učenje, se pravi obravnavo te snovi, mogoče v letošnjem letu tudi za kakšno snov v lanskem letu, ki je bila obravnavana mogoče bolj površinsko, ne tako globinsko. Tako učitelji se prilagajajo. Zahvala gre tudi seveda staršem skrbnikom, ki so se te zadeve tudi prilagodili, da v letošnje leto skušamo pač nadoknaditi za prejšnje leta. Je pa res, da tudi pravi učitelji na srednjih šolah, da se ta manjko pozna tudi pri njih. Kljub temu pa kakšnih večjih sprememb pri kriterijih za nacionalno preverjanje znanja v letošnjem letu ne pričakujejo. In ker tudi lansko leto se nekaj posebno ni pripravilo oziroma ni kazalo to, da bi se zadeve karkoli prilagajale. Tudi v letu še leto jaz mislim, da se sami kriteriji ne bodo, upajmo pa na najboljše rezultate. Sedaj, tako kot vsi ostali, komaj čakajo, da se bodo stvari spet vrnile v normalne tirnice, kot v času pred epidemijo koronavirusa. Glede na to, da smo z včerajšnjim dnem odvrgli, če lahko temu tako povem, maske, upam, da se bodo tudi druge stvari prilagodile oziroma približale normali, pa konec šolskega leta upam, da lahko primerjamo z letom, ki je bilo v letu 2020, se pravi februarju, ko je bilo še recimo vse normalno. Tako da upajmo, da konec tega šolskega leta bomo več ali manj normali, kot smo bili pred 2 letom. Maske pa morajo še vedno nositi dijaki, študenti in učitelji, ki so vključeni v izobraževalni proces pri izvajalcu, na primer ob udeležbi na klinični praksi ali vajah v zdravstvenih in socialno-varstvenih zavodih.
Na spletnem portalu Sobota Info lahko danes preverite, za koliko se prodajajo najdražje hiše na območju Pomurja. Več zanimivih vsebin pa poiščite na spletni strani sobotainfo.com. Jutri bo pretežno jasno, v severovzhodni polovici države pa pretežno oblačno. Danes smo imeli zmerno oblačen dan s temperaturami okrog 8 stopinj Celzija. Opoldne smo v Murski Soboti in v Lendavi namerili 8 stopinj, v Radencih 7, v Krajinskem parku Goričko pa 6 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, ponekod v vzhodni Sloveniji občasno zmerno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli minus 3 stopinje, dnevne pa okoli 11 stopinj Celzija. V četrtek bo v vzhodnih krajih občasno zmerno oblačno, drugod pretežno jasno. V noči na petek se bo prehodno pooblačilo, v petek čez dan pa spet zjasnilo. Nekoliko hladneje bo, pihal pa bo severovzhodni veter. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 6 do minus 1 stopinje, dnevne pa od 4 do 11 stopinj Celzija. To pa je tudi vse, kar smo imeli za vas pripravljeno v današnjem pomurskem dnevniku. Več informacij pa lahko najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Na današnji praznik Dan žena je v navadi, da se spomnimo na vse ženske, ki so nam ljube in jim v znak ljubezni in spoštovanja podarimo kakšen cvet, seveda pa lahko tudi lepo misel. Ne pozabite, rože potrebujejo sonce, da zacvetijo, ženska pa rabi le ljubezen. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do jutri. Thank you.